ta zakon bi moral služiti ljudem in gospodarstvu. To je glavna mantra, s katero ga vlada prodaja. Ampak drugi člen iz tega zakona, iz postopkov odločanja o posegih v okolje odreže ljudi. Odreže celotno javnost, služi pa vsem drugemu. Služi prodaji naravnih virov za hiter zaslužek, služi kolapsu zdravja, služi propadu celotnih skupnosti, tako rekoč. Nobenega drugega namena nima. Da je skregan z vsako logiko dolgoročnega razmišljanja in načrtovanja, so opozorile številne okoljevarstvene organizacije, opozarjajo v tem trenutku protestniki na trgu pred državnim zborom, 15 tisoč jih je, in opozarja peticija na spletu, ki je do danes naštela 30 tisoč podpisov. Malo tišine. Kako boste, vlada, razložili kmetom, kako jim boste pogledali v oči, ko boste zabetonirali njihova dvorišča in se ne bodo smeli pritožiti? Kako boste danes iz državnega zbora šli bržkone skozi zadnji vhod? To ukrepanje, ta ukrep je najbolj grob prikaz dejstva, da je ta vlada prodana. V času, ko cel svet razume, da smo na meji podnebnega zloma, da je treba varovati vsak kvadratni centimeter tega planeta, ta vlada prodaja državo frendom v betonski mafiji. Ta člen si zasluži samo eno, iti na pogorišče politične zgodovine. Če ne bomo uničili tega škodljivega člena, boste uničili, kar je v državi najlepše, in ne bomo nikoli več mogli peti Slovenija, odkot lepote tvoje. Takem členu nasprotujemo in predlagamo amandma, ki je zelo preprost in pravi, ta člen se črta.